če postaneš invalid, življenje še ni izgubljeno, marsikaj se da še narediti, pa se zabavati in tako naprej. Jaz občudujem, da ima velike energije za ples pa za razne zanimivosti, pa da hod po šolah, pa da predava otrokom o tem. Urša Urbančič pleše že od otroštva. In tudi invalidnost ji tega ne more preprečiti. Kot plesavka, koreografinja in vodja projekta Dol, takšno prepričanje širi tudi med šolarji po Sloveniji. Dance out of line, ponaša skok čez luno, je zbrav nekaj izven okvirja. Je triletni projekt, mednarodni projekt, katerega glavni nosilec je Avstrija, Dunaj. Zraven smo pa še štirje partnerji, Slovenija, Madžarska, Italija in pa Finska. Gre pa za, kaj je namen v bistvu tega projekta, je spodbujanje vključevanja drugačnih med mladimi. Zato tudi delamo in sodelujemo z osnovnimi šolami, srednjimi šolami. Torej obiskujemo šole, naredimo celodnevno delavnico, cel dan preživimo z njim, spodbujamo neko kreativno gibalno na te teme, kot so vključevanje, enakovrednost, sodelovanje in tako naprej. Ne? S plesalcem Jurijem Konjarjem sta doslej obiskala 10 slovenskih šol. Spomladi jih bosta še 10. Skupaj z Uršo gradiva eno telo. Ne? Torej, jaz sem se naučil, kako se ona giblje in to mene obogati. Iščeva, ona ima eno pač specifično telo, tako kot ga ima vsak. Ona ima kolesa, velika razlika. In pol v povezavi z njo iščem neke druge načine komunikacije. Mislim, da smo v času, kjer se empatija drastično zmanjšuje. Ne znamo začutiti, kako se počuti nekdo drug. Šibkosti se izkoriščajo z neko agresijo. In mislim, da je tle priložnost, da se soočimo z nekimi krhkostmi pa drugačnostmi in da se učimo to vključevati v mladih letih. To je priložnost tega projekta. Ustvarjalci projekta Skok čez luno, ki ga sofinancira Evropska unija iz naslova Erasmus+, želijo v prihodnosti povečati število plesnih parov. Predvidevamo tudi več šol. Že zdaj so zelo zainteresirane za neke take dogodke, da jih uporabimo v enodnevni izvedbi na šoli. Tako da mislim, da bo tega vse več in da gradimo počasi zdaj kot ekipo Skok čez luno, ne, da se razširi v več pare, da vključimo tudi ljudi, ki ne slišijo, ljudi, ki ne vidijo, vse omejitve, vse raznolikosti, premikajo počasi stvari. Ja. Fajn je začeti pri mladih, v šolah, ne? Oni so pač nekako prihodnost družbe. Da je optimistična še vedno, da ni žalostna zaradi tega, ker ne more hoditi. Da v tem projektu sodeluje tudi več držav, da nismo samo mi v tem projektu skupaj. K
Končni cilj projekta DOL je do konca leta 2020 izgraditi vseevropski učni model, ki ga bodo lahko kot del izobraževalnega procesa uporabljali kulturniki in pedagogi po vsej Evropi. Če vas mika skok čez luno, pišite Urši na ursa.urbancic.uafna@gmail.com in zaplešite z njo v ritmu enakopravnosti.